Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, lepo pozdravljeni v naši družbi. Torej, ameriške volitve so za nami, znani so seveda tudi rezultati teh volitev. In da bi nekako malo pokomentirali potek teh volitev in pa seveda rezultate, smo v našo družbo povabili, torej poznavalca teh razmer, človeka, ki je svojo poslovno pot nekako peljal tudi v Združenih državah Amerike, kjer je bil dopisnik za nacionalno televizijo, bil je tudi dopisnik za nacionalno televizijo iz Pekinga, drugače pa tudi seveda za našo hišo, tudi zunanje politični komentar, torej dr. Uroš Lipovšček, pozdravljam v naši družbi. Dobar dan. Torej, rezultati so znani, Trump je zmagal, pa vseeno je zmagal nekako, bi lahko rekel, to je njegova jasna zmaga, glede na rezultate, kajti nekako so napovedovali vsi ti mediji, pa vsi neki ti eksperti bolj nekako drug ob drugem, nekako so bolj Harrisovi pripisovali, da bo zmagala na teh volitvah, ampak na koncu vseeno jasna Trumpova zmaga. Kako to kaj komentirate? Ja, jaz mislim, da je to presenečenje samo za nepoznavalce, in drugič zato, ker so vsi mediji, ameriški, glavni pa tudi evropski, ga bojkotirali in uprizarjali blazno gonjo proti njemu. In seveda jaz mislim, da tudi te ankete, ki so bile objavljene, tako kot med evropskimi volitvami tudi pri nas, niso odražale dejanskega stanja, ampak so bile naklonjeni gospe Harrisovi. No, ampak ameriška javnost je seveda se odločila drugače. To je pa seveda, zdaj bo to predmet velike razprave. Zakaj? Jaz mislim, da je en problem ima sama demokratska stranka. Demokratska stranka je postala stranka vojne in seveda vojne intervencije, ki jih Združene države uprizarjajo po svetu, so seveda veljale ZDA veliko denarja, ne samo veliko denarja, ampak postale glavna cokla nadaljnjega hitrega razvoja Združenih držav Amerike in to ljudje čutijo. To pomeni, da se vendarle krepi neko protivojno neformalno vzdušje v Združenih državah Amerike. Naslednja stvar je, da demokratska stranka, ko je potekal proces izbire kandidatov predsedniških, so oni seveda izbrali Bidena. Pokazalo se je, da je Biden toliko senilen, da ni bilo več možnosti, da bi se potegoval še za predsedniško mesto in so na brzino, na hitro izbrali podpredsednico Kamalo Harris, brez da bi upoštevali statutarna določila demokratske stranke. Ona bi morala iti na volitve, primarne volitve, tako kot so šli ostali drugi kandidati. Moram pa poudariti, da je ona izgubila tekmo za Belo hišo že pred 4 volitvami, niti enega glasu ni dobila in je odstopila. In ankete javnega mnenja so kazale, da tudi če bi danes se nastopala na oziroma na teh primarnih volitvah, ne bi zmagala, da bi odstopila. In po drugi strani se je pa še pokazala kot velika, bom rekel, nepoznavalka političnih procesov, ne samo v Združenih državah Amerike, ampak predvsem tudi po svetu in praktično ni imela nobenih posebnih intervjujev, tudi ko je odgovarjala v intervjujih na nekatera recimo vprašanja težka, praktično na nobenega ni odgovorila, ampak je zmeraj kar nekaj tretjega začela govoriti in seveda to je vplivalo na ljudi, da so se odločili drugače. Mogoče je tukaj tudi rasni faktor, čeprav dvomim, ker je bil že izbran Obama kot Afričan afriškega porekla, mogoče zato, ker je ženska. Skratka, jaz mislim, da je bilo veliko elementov, da so se Američani odločili za Trumpa, ne glede na to, da so pa vsi ameriški, temu pravijo korporativni mediji, od takrat, ko je sredi poletja ona napovedala kandidaturo, do danes imeli blazno negativno kampanjo proti Trumpu, ga obtoževali, da je fašist
in vse in tako Ni bila to naprej. morda taktika, da se ne bi s tistimi vsebinami ukvarjali, ki res težijo Amerikance, draginja, vojna in podobne zadeve? No, mislim, da je danes glavno vprašanje na volitvah je bilo tudi tokrat, približno 40% Američanov je ocenilo, da je glavno vprašanje gospodarski položaj in njihovo življenje, čeprav je nenavadno, gospodarski tokovi so v Ameriki zelo pozitivni, gospodarska rast je nadpovprečna, edino življenjski stroški so se povečevali in očitno je to prepričalo Američane, da politika, ki je vodi Bidenova administracija, ni pravilna, zato so se odločili. Celo, moram reči, na Wall Streetu je ta glavni indeks, če glavni indeks, neko staro pravilo, 40 let staro pravilo je, da če Dow Jones hitro narašča, če naraste več kot 10 oziroma 15% čez poletje do predsedniških volitev, po takrat naj bi zmagala tista stranka, ki je na oblasti. Evo, to se tokrat ni zgodilo, ker jaz mislim, so bili neki številni negativni dejavniki na strani Kamale Harris, da se ni zgodilo. Mogoče so celo Američani ocenili, da kot ženska in polnopolta ni še, da Amerika še ni pripravljena na žensko. Ampak jaz imam eno drugo vprašanje v zvezi s temi volitvami. Morda, koliko ima še tukaj ti mediji, pa ti analitiki, še sploh sedaj neko verodostojnost, nek obraz, ko so na tak način, bom rekel, brcnili v meglo. To je nekaj so napovedali, kar se sploh ni zgodilo. Absolutno, ampak to, veste, se ni zgodilo samo kar zadeva volitve, to se dogaja tudi kar zadeva genocid v Palestini, ki ga te ameriški vodilni mediji branijo v bistvu, oziroma tudi vojna v Ukrajini, kjer sploh ne vemo, kaj se dogaja, ker če bi verjeli ameriškim medijem, New York Timesu, ki sem ga jaz vsa leta zelo redno prebiral, pa ga ne prebiram več, bi Ukrajinci morali biti danes v centru Moskve. Se ni to zgodilo. Skratka, ameriški mediji so popolnoma zatajili. Ma ne samo ameriški, tudi drugi svetovni mediji. Nažalost je zaradi vojne v Ukrajini, pa tudi zdaj genocida v Gazi, se je začela neka neformalna in tudi na začetku formalna, zdaj pa neformalna cenzura. In mediji so postali, nažalost, enostransko glasilo administracije oziroma političnih struktur. Mediji niso več tisto, kar naj bi bili, to pomeni, da nadzorujejo oblast in to vsako, ampak so postali zagovorniki demokratov oziroma sedanje administracije, češ, da je Biden tako nevaren, da je treba proti njemu nastopiti, zato so porabili vse mogoče podatke na tolcevanje, da se je to zgodilo. No, seveda, to jim ni bilo težko, tudi zato, ker se je Trump znašel sredi številnih sodnih procesov, od tega, da so ga obtožili, da je nastopa proti ameriškemu državnemu in ustavnemu sistemu, in te procesi bodo še potekali, verjetno ne, ko bo predsednik, ampak ko bo nehal predsedniški mandat, se bo on soočil s serijo procesov proti sebi. Tudi to je omogočilo dejstvo, da so mediji izrazito negativno nastopili proti njemu, ampak ljudje pa niso temu verjeli. In zanimivo je, da je on kot milijarder, kot eden najbolj bogatih politikov, dobil podporo prav najbolj revnih slojev. To je seveda eno vprašanje, ki ga bodo sociologi ameriški morali razrešiti. Zato, ker je neverjetno, da najbolj bogati ljudje, to se zdaj že drugič zgodilo, volijo, najbolj revni ljudje volijo najbolj bogate ljudi. Ožigosali so ga za fašista. Je res fašist?
Ne, absolutno mislim, da ni, čeprav je to seveda, če vi berete ameriške, pa tudi naše časopise, tudi resni strokovnjaki postavljajo to vprašanje, da je on fašist, ampak jaz mislim, da fašist v tem smislu, kot ga mi v Evropi razumemo, veste, kdaj se je fašizem rodil, pa kaj je povzročil, mislim, da on absolutno ni fašist. On si zavzema za trdo roko, on vendarle je zagovornik trde vladavine in to pa ne pomeni, da je fašist. In jaz mislim, da tukaj bo moral seveda on tudi določene ukrepe sprejeti, da se to ne bo uresničilo. Še posebej, ker je on znan po tem, da je malo narcisoiden, da daje take neprevidne izjave. On je rekel, da ko bo postal predsednik, ta prvi dan bo za en dan postal diktator. Evo, zdaj bomo videli, kaj se bo prvi dan, 21. januarja, ko bo postal ameriški predsednik, kaj se bo zgodilo, ali bo to uresničil ali ne bo uresničil. Skratka, on ima neke avtoritarne tendence, to brez dvoma je, ampak mislim pa absolutno, da ni fašist. Volitve so bile tudi še v kongresu, torej predstavniški dom pa senat. Kakšno je seveda tam razmerje? Te volitve so seveda zelo pomembne, zato ker če bi pa demokrati po drugi strani zadržali zdaj oba predstavniška doma in dobili večino tudi guvernerjev, ker so bile guvernerske volitve, bi to zelo otežilo sistem vladanja Trumpa in izvedbo tistih reform in programa, ki ga on napoveduje. Demokrati so doslej imeli samo 2 glasova večine v senatu, sedaj so pa republikanci to prevzeli, ni še čisto jasno, kako velika bo ta večina, ampak dejstvo, da je senat pristal v republikanskih rokah, torej ima tam je sedaj zelo pomembno, Trump zaveznika. Absolutno, zato ker senat ima zelo pomembno, včasih odločilno vlogo pri potrjevanju zunanje politike, mednarodnih pogodb in tako naprej. Skratka, jaz mislim, da je to ena močna podpora programu, ki ga bo izvajal Trump. Drugič, republikanci so dobili od 11 guvernerjev, so oni dobili 7 novih guvernerjev, kar je zelo pomembno. Skratka, jaz mislim, da Trumpov mandat z tega zornega kota bo kar močan in bo lahko uresničil tisti program, ki si ga je zastavil. Kaj pa recimo predstavniški dom? Tam je že kaj jasno? Predstavniški dom zaenkrat še ni jasno, 438 članov, ampak oni bodo, to bo do konca dneva verjetno jasen, bodo pa zelo verjetno demokrati zadržali večino. Aha. Zelo pomembno je seveda pri Trumpu, kdo bodo njegovi sodelavci v njegovi administraciji. Morda se že o tem kaj ve, tudi nekako je sam povedal, da bo Elon Musk eden izmed njegovih sodelavcev, kaj na tem res, kaj ni res. Jaz mislim, da ocenili bomo, kaj pomeni Trumpovo predsedništvo, potem katere sodelavce bo izbral. On je seveda v prvem mandatu je on podlegel neokonom, to skupini skrajno konzervativnih ameriških politikov iz republikanske stranke, ki so se zavzemali za številne vojaške intervencije po svetu. To so Mike Pompeo, recimo, je glavni predstavnik tega. In oni absolutno niso upoštevali. Recimo Trump se v teku svojega prvega mandata zavzemal za umik iz Sirije. Američani imajo nezakonito zasedeno 1/3 sirskega ozemlja, oni tam črpajo nafto in jo pošiljajo brezplačno v Izrael. Drugič, on je že takrat se zavzemal za umik iz Afganistana, pa se niso umaknili, ker so ga sodelavci praktično ga niti niso obveščali. To pomeni, on je takrat izgubil nadzorstvo nad to skupino, oni jim pravijo neokonov, ki so vodili zelo agresivno politiko, celo recimo uboj iranskega generala Ismailija ni bil
izveden po njegovem nalogu, ampak po nalogu bivšega direktorja CIA Mikea Pompea. Michael Pompeo je to sicer pokril in on je imel, tudi en Bolton je bil diplomat, ki je bil Združenih narodov, ki se je absolutno zavzemal za vojaški napad Amerike na Severno Korejo in tako naprej. In samo malo je manjkalo, da ni prišlo do vojna. To pomeni, on je imel takrat za sabo nekaj ljudi, ki ga niso poslušali, ki so delali na svojo roko in on je večkrat v predvolilni kampanji dejal, da teh ljudi ne bo več povabil v svojo administracijo, da bo izbral čisto nove ljudi. In zdaj bomo videli, katere politike bo izbral, vendarle dejstvo, da je pred parimi dnevi napovedal, da bi bil lahko Mike Pompeo glavni kandidat za novega sekretarja za obrambo, meče eno čudno luč na to njegovo pobudo. Če bo on pojedel te svoje napovedi, da ne bo te skupine bivših politikov, ki so bili skrajno agresivni, poklical svojo administracijo, potem seveda se ne moramo nadejati kakšnih posebnih sprememb, posebej ne na področju zunanje politike. A lahko upamo sedaj na mir v Ukrajini? Ker te ves čas predvolilne kampanje govoril, da bo on končal te vojne. No, on je napovedal, da bo končal vojno že do takrat, do 20. januarja, ko bo prevzel predsedniške dolžnosti. Seveda Putin in Rusi so mu odgovorili, da je to iluzorno, ker so korenine tega spopada pa te vojne tako globoke, da to ni možno naenkrat uresničiti. Trump je rekel, da bo to v 24 urah končal. Mislim, da se to ne bo zgodilo. Mislim pa, da bo prišlo do neke vrste prekinitve vojne, če ne do neke vrste miru, in da bo to ena od glavnih Trumpovih nalog. Zakaj? Zato, ker Trump hoče in ima vizijo na nek način urediti ponovno odnose z Rusijo. On se vrača na korenine politike, jaz mislim, detanta, ki sta jo začela bivši predsednik Nixon in njegov državni sekretar Henry Kissinger, s katero so recimo Kitajsko odvojili od Sovjetske zveze takrat. In on misli, Trump, da če bi končali vojno v Ukrajini, da bi potem dobil na neke vrste rusko soglasje ali pa saj neutralnost glede njegove politike do Kitajske, ker on se bo, kot vse izgleda, posvetil predvsem zunanji politiki in odnosom s Kitajsko, ker Kitajska je edina država, ki lahko ogrozi ameriško svetovno hegemonijo. To je, jaz mislim, načrt in jaz mislim, da bo on poskušal na nek način rešiti, končati vojno v Ukrajini, ampak na tak način, ker jaz mislim, ne bodo zadovoljni ne Rusi, ne Ukrajinci, ampak da bo to zadostovalo samo njegovim interesom oziroma njegovemu egu. Kako bo to izgledalo, se ne ve. Recimo nekateri resni ameriški analitiki, profesori, Mearsheimer, recimo trdijo, da ukrajinske vojne ni mogoče končati, zato ker so to globoki interesi, ki temu nasprotujejo, in da bo to zamrznjen konflikt. Rusi pa na to ne bodo pristali. Padlo je preveč ljudi na obeh straneh, tudi na ruski strani, da bi se Rusi sprijaznili z dejstvom, da bi recimo za nekaj časa, nekaj let prišlo do nekega začasnega miru, potem, ko bi se pa Ukrajinci okrepili, bi pa spet prišlo recimo do vojne. Jaz mislim, da to Rusi ne bodo dopustili in Rusi, če ne bo prišlo do nekih sprememb, in Trump je direktno pozval Zelenskega, da se bo moral odpovedati delu ozemlja, to pomeni tistim pokrajinam, ki so jih Rusi že vključili formalno v svojo ustavo, formalno v svojo federacijo in Krimov. Kaj bo za to dobil nazaj, se ne ve. Pravijo, da bi na ta način, če bi se on odpovedal, vele sile dale, vse vele sile, tudi Rusija in kamor tudi Kitajska, dale garancijo Ukrajini, da bo spoštovana zdaj naprej njena ozemeljska celovitost.
in nedotakljivost s tem, da Ukrajina ne bo prišla v NATO. Bo pa imela podoben status, kot ga ima danes Izrael. Izrael tudi nima nobene pogodbe z Združenimi državami Amerike, pa vidite, da praktično ne samo, da dobiva vso pomoč, on celo diktira ameriško politiko. Ampak eno vprašanje, koliko so te mednarodne garancije vredne? Vemo, ko sta Rusija pa Ukrajina imela tiste minske sporozume, tu so bile tudi Nemčija pa Francija, garanti za te sporozume, pa potem vidimo, kaj je z tega nastalo. Ja, ni zato, ker moram reči, začelo se tako, da so Ukrajinci, potem, ko so se osamosvojili, so imeli v svoji ustavi zapisano načelo o stalni nevtralnosti in potem so oni prvi odstopili od načela nevtralnosti in to je bil prvi, so vrgli ta člen ven iz ustave in to je bil prvi signal Moskvi, da se Ukrajina pripravlja na članstvo v NATO. In potem se je vse to začelo, vse ta zgodba razpletati. Ukrajinci so kršili te minske sporazume s pomočjo Zahodne Evrope, Evropa in tudi Bidenova administracija se je na vse načine prizadevala, da bi Ukrajina pristala v NATO, to pa seveda za Rusijo absolutno odpade. Ukrajina je za Rusijo življenjskega pomena in Rusija pod nobenim pogojem ne bo pristala, Kaj bi recimo Amerika da bi bila reagirala, Ukrajina v NATO. Kaj bi recimo Amerika reagirala, če bi Mehika šla v BRICS? No, jaz mislim z vojno. Tako kot so Rusi zdaj vizavi Ukrajine, bi isto Američani ali pa še bolj oštro. Če gremo sedaj nazaj na Trumpa in njegov novi predsedniški mandat, nekako v tej zahodnoevropski oziroma v medijih, večini medijih teh evropskih držav nekako vlada, če se tako izrazi, ene vrste panika, kaj bo sedaj z odnosi med Evropsko unijo in pa med Združenimi državami Amerike, te euroatlantske odnosi, NATO in te podobno. Kaj tu sedaj za pričakovati, ko prihaja Trump v novi mandat? Jaz bi ponovil to, kar sem že enkrat rekel, da bo veliko odločilno dejstvo, kdo bodo njegovi sodelavci. Glavni državni sekretar, sekretar za obrambo, National Security Advisor, sekretar za pravosodje. No in recimo, zanimivo pa je, da nekateri vplivni ameriški politiki ali bivši tudi visoki častniki ameriške vojske so v času predvolilne tekme, so jih glavni mediji povsem zanemarjali, so jih blokirali, jih niso spustili in so nastopali v tako imenovanih alternativnih medijih, ki so podpirali Trumpa in drugačen pogled na predvsem na Ukrajino. In recimo eden od takšnih je polkovnik Douglas McGregor, ki je bil pomočnik ki je bil pomočnik sekretarja za obrambo v času prve administracije Trumpa, za katerega se govori, da bi utegnil biti novi državni sekretar. Če bi bilo to, potem bo ameriška politika se povsem spremenila, kar zadeva Evropo, povsem zato, ker je on zelo kritičen do NATO. On je bil v silah KFOR-ja in tudi NATO v Sarajevu, na Kosovu in tako naprej. Zelo dobro pozna tudi razmere na Balkanu, razmere v centru Evrope. On je tudi doktor zgodovine, skratka človek širokih obzorij in če bi on prišel na to mesto, trdijo, da se je Trump potem neformalno z njim že pogovarjal, potem jaz mislim, da bo to neka politika, ki bo bistveno se razlikovala od dosedanje ameriške politike in da bo to bi napovedalo konec teh številnih ameriških vojaških intervencij po svetu. Drug takšen, recimo vplivni funkcionar je Judge Napolitano, ki ima svojo oddajo Judging Freedom, na katerem nastopajo te vodilni politiki, ki so pa izločeni ki so jih mediji izločili iz življenja. On naj bi bil pa sekretar za pravosodje, to pomeni neke glavne funkcije, o tem se že razmišlja in če bi res ta krog alternativnih politikov, ki so proti vojni, ki so za korenite spremembe v Združenih državah Amerike, ki so proti vojni v
proti vojni v Ukrajini in ki so kritični tudi do Izraela. Če se bi to zgodilo, potem jaz mislim, bo prišlo res do enega zelo pozitivnega obrata v ameriški politiki. Če pa bo Trump podlegel starim silam, pritiskom, neokonom, tistih, o katerih sem prej govoril, potem bo pa to nadaljevanje Bidenove politike malo spremenjeni obliki. A bi lahko NATO pakt propadel? No, jaz mislim, da ne bo propadel, ker ga Evropa hoče imeti. Evropa zaradi Rusije Evropa vztraja pri tem. Mislim, da tudi Trump ne bo izstopil iz NATO, bo zahteval, da se Evropa bolje sama organizira, da da več denarja za oboroževanje. Mislim pa, da če bi uspel to, kar so govorili, da bi prišlo do neke vrste postopne normalizacije odnosov z Rusijo, potem bi seveda tudi NATO dobil neko novo vsebino, neko novo vlogo in prišlo bi do neke vrste detanta novega sporazumevanja v Evropi. Jaz upam, da bo Trump to začel, čeprav je veliko vprašanje, kako bodo evropske elite to sprejele, ker vse evropske politične elite, Ursula von der Leyen, francoski predsednik Macron, predsednik nemške vlade Scholz in tako naprej, do našega predsednika vlade, so bili seveda izrazito pro-Bidenovi, pro-demokratski, oni so se zauzemali za vojno v Ukrajini in tako naprej. In ta elita bo morala seveda bistveno spremeniti svoje stališče. V Bruslu zagovarjajo nadaljevanje vojne v Ukrajini do konca. Kaj se bo zdaj zgodilo, če bo Trump obrnil svojo politiko? Jaz mislim, da bo Evropa morala spremeniti politiko, ker Združene države Amerike so brez dvoma še vedno najmočnejša sila in zanimivo bo gledati, kako bodo te jastrebi evropski, med njimi so tudi naši, spremenili stališča in začeli hvaliti Trumpa, tako kot so prej hvalili Bidena. Če se še malo pogledamo te naše, bom rekel, to našo politično elito, pa te naše politike, zakaj ima tako nesrečno roko, da vedno stavijo na napačnega? Pred 4 letmi vemo, kaj je Janša naredil, kaj napačnemu takrat čestital ob izvolitvi, ne? Zdaj letos je pa Golob šel k napačnemu v Ameriko. Kaj je s temi našimi politiki? Nima dobrih informacij, ali so zavedeni, ali so nesposobni? Jaz mislim, da je bila to, da je šel predsednik vlade Golob k Bidenu na koncu njegovega mandata, ko nima praktično nobene oblasti, več pa besede, da je bila kardinalna napaka slovenske zunanje politike, da me čudi, da niso ugotovili sami diplomati oziroma službe, ki jih imajo, da ni nujno, da bo zmagala Kamala Harris, še posebej, ker tisti, ki spremljajo ali spremljamo to, smo predvidevali, da utegne z veliko verjetnosti zmagati Trump. Veste zakaj? Zato, ker so tudi agencije, ki spremljajo javno mnenje v Ameriki, pristranske, tako kot so pri nas, in Trumpovih pristašev niso zajele. Trump zmeraj dobi 10 do 20% več glasov, kot mu jih dajajo ankete. Če bi to naši politiki razumeli, ne bi šli v tem trenutku v Belo hišo, ker veste, pravijo, da je Trump zelo zamerljiv, čeprav Slovenija je majhna država, kaj smo. Američani bodo še zmeraj... Ampak ne bi bilo nekako normalno, kaj bi ZTP možeš podpreti, pa tudi če k hiši pride. Prosim? ZTP možeš podpreti, tudi če k hiši pride, ne? Jasno. Pa Trump je najbolj znani slovenski zet, ne? In jaz mislim, da bi bilo normalno, da bi ga mi podprli, ne? Mislim, če bi bili pametni kot niso, bi bili saj neutralni, ne bi šli ob koncu mandata. Oni so očitno vsi stavili na Kamalo Harris. Ne samo v slovenski politiki. Mi ne vemo vse, kaj se v Bruslu dogaja. Tudi Bruselj je bil 100% za Kamalo Harris. In zdaj bodo vsi poparjeni. Vsi. Ker Evropa vključno z nami bi morala spremeniti stališče. Zdaj pa ne gre samo za, da ne kritiziramo samo predsednika vlade
Goloba, ampak veste, tudi vodja opozicije, Janša, bo moral spremeniti stališče. Janša je sicer res Trumpu pred leti, ko še niti ni bil predsednik v prvem mandatu, kaj propadel, mu je čestital za zmago, ampak po drugi strani je pa on zdaj eden glavnih podpornikov nadaljevanja vojne v Ukrajini. In če bo Trump spremenil to stališče, kaj se bo zgodilo? Ali bo tudi Janša spremenil stališče? In tu zanimivo je tudi to dejstvo, da so pa neki politiki, bodo pa v Evropi zelo pridobili z zmago Trumpa. To je pa predvsem Orban na Madžarskem, ki se zavzema za prekinitev končanja vojne. Orban se je tudi v Ameriki sestal že v času predvoljivne tekme z Trumpom. Potem je to Fico, predsednik slovaške vlade, Melonijeva v Italiji. Skratka, vi imate zdaj en krog politikov, konzervativnih, recimo avtoritarnih, ki bodo imeli poseben dostop do Bele hiše in jaz mislim, da z Trumpovo zmago tudi Orban ne bo več tako črna račka v evropski politiki, kot je bil doslej. Dr. Uroš Lipovšček, hvala lepa za obisk našega studia in hvala lepa za zanimiv komentar o ameriških predsedniških volitvah. Hvala lepa.